Tokrat v občinskem informatorju. V Rušah zaradi nesklepčnosti odpadla peta redna seja. Matija Hojnik je novi vitez krvodajalstva. Jože Senekovič, častni občan občine Pesnica. V Hutini vasi so se srečali ljudski pevci in godci. Florentine poskrbele za poletno noč. V Sveti Trojici preplet poezije in glasbe. Športna sobota na Muti. Spoštovane, spoštovani, pozdravljeni. Današnji občinski informator začenjamo v občini Ruše, kjer bi morala potekati peta redna seja občinskega sveta. Včerajšnja peta redna seja v občini Ruše se je končala, še preden se je začela. Tako se je zgodilo, saj je bilo prisotnih premalo svetnikov, da bi bila seja sklepčna. Nesklepčnost seje je prav gotovo posledica datumskega premika v obdobje dopustov. Peta redna seja je bila namreč po poslovniku predvidena v mesecu juniju, županja pa je na to sejo samovoljno prestavila na kasnejši datum. Res je, da je čas dopustov, drži, pa vendar takšnega osipa svetnikov nismo pričakovali, tako da je to presenečenje. Za komentar smo prosili tudi ruško županjo Urško Repolusk, ki si kot kaže sogovornike iz novinarskih krogov izbira po simpatičnosti in prijaznosti le teh. Kdor do županje ni prijazen, pač ne dobi izjave. Niste simpatični, tako da žal. Do nastale situacije so bili precej kritični koalicijski svetniki, ki so ob tem pozabili, da sta na seji manjkala tudi dva koalicijska svetnika. Jaz bom rekel tak, jaz imam tudi svoje delo, tudi svoj dopust, pa sem si svoj čas vzel za to, če se grem politiko, pa sem bil izvoljen iz strani ljudstva, jaz sem dolžen to narodu narediti. Če pa nekdo bil izvoljen, pa se ne odziva na to, potem pa drugi člani hodi na volitve. Opozicija pa ima na zadevo popolnoma drugačen pogled. Predvsem župani očitajo pomankanje komunikacije. Da pač neko sklicevanje občinskih sej v vrednosti enih 7 milijonov, več milijonskih odločitev v času dopusto, pa v nasprotju s poslovnikom tega našega osorja, predvsem v 4. členu in v nasprotju s sprejetim in potrjenim programom dela za osor 19, kjer je zapisana, predvidena ta redna seja za 30. september. Takšna kršitev poslovnika je za nas nesprejemljiva. Nesprejemljiva pa je predvsem to, ker ni pred sklicom te seje iz en plana dela osor potekala nobena komunikacija med uradom županje pa nami svetniki. Seja je bila predstavljena. Mislim, da ne vem, če imajo katera občina v juliju sejo občinskega sveta. Načeloma pa bi jaz rekel, komunikacija med nami svetniki in županjo, žal moram reči, da je ni, ne. Če bi ona nekaj nujnega potrebovala, pa bi rekla, bi en telefonski klic mogoče dečki in dekleta, svetnice, kako bi mi to rešili, moram nujno ene, dve, tri točke skozi spraviti, pa bi mogoče bila stvar drugačna. Ne? Jaz tu, če se čutim nekaj del ekipe, sem sposoben se v avto sest pa zmora pripeljati, če je nekaj nujnega in nekaj planiranega. Žal se pa to niti ne dogaja tak, ne, samo to, zato sem to razočaran, jaz zdaj pač na koncu familija in vse mi pomeni več, ne, če pa bi bil neki, mislim, bi rekel, neko pripadnost, neka komunikacija med nami, sem se sposoben tudi za en dan domov pripeljati, če bi bila neka sila, če bi jaz to spovedal, pa bil seznanjen, kot, ne, zdaj pa v bistvu neke podatke dobivamo, ki v bistvu ni glavna komunikacija, je problem tam tu. Nesklepčnost ruških svetnikov je tako naplavila še nekaj. Vsak župan ali županja mora namreč dobro vedeti, zakaj se sestavlja koalicija. V prvi vrsti zaradi zagotavljanja nemotenega dela občinskega sveta. V prostorih Centra za transfuzijsko medicino UKC Maribor je Matija Hojnik včeraj že 100-tič daroval kri. Ob tej priložnosti so mu izročili simbolično darilo in priznanje vitez krvodajalstva. Matija Hojnik je krvodajalec postal pred 35 leti in vse do danes je vsaj 4-krat na leto daroval kri in tako pomagal drugim. Začel sem leta 84 v vojski. Takrat sem vojski dal 2-krat, ker smo pač lahko šli 4 dni prej domov. Ne? To je bil veliki plus za nas. Pol pa sem nadaljeval tu v UKC Maribor. Dobro sem se počutil to pač, da lahko ljudem pomagam na nek način. Zdaj že več kot 30 let, torej darujete, kaj se recimo spremenilo v teh 30 letih? V teh 30 letih je, prej je pač država dala 2 dni, ne, za krvodajalce, zdaj pa daje samo en dan. Dosti ljudi je to upustilo, ne, ker pač pravi, da se jim ne splača. Bi pa še kljub temu strati? Ali bi bil en dan ali nič, jaz bi vseeno to nadaljeval, dokler mi zdravje služilo. Humanitarnost je tista, ki je botrovala k temu, da se je pred več kot 30 leti odločil, da bo krvodajalstvo postala stalnica njegovega življenja. Mislim, da je to neko zadovoljstvo meni. Ne? Če lahko, ko vidiš po televiziji, pa to, koliko je prometnih nesreč, koliko krvi se zgubi, pač na nek način lahko
tudi jaz pomagam. Stokratniki so med krvodajalci še posebej čislani, saj so vedno na voljo in vedno pripravljeni pomagati. Naši stokratniki so, torej na Centru za transfuzijsko medicino bo današnji stokratnik 179. stokratnik Centra za transfuzijsko medicino. Darujejo ti stokratniki običajno pričnejo z darovanjem že takoj, ko dopolnijo 18 let, tako da se nam sedaj že celo zgodi, da nekdo je prej vitez krvodajalstva, kot se sreča z Abrahamom. Tako da so ti krvodajalci običajno res redni, to pomeni prihajajo vsako leto štirikrat, na tri mesece in so tisti nam najbolj zvesti, ki tudi prihajajo po navadi, ko jih pokličemo in so nam vedno v bistvu priskočijo na pomoč, zato so nam zelo dragoceni. Zaloge krvi v mariborskem UKC-ju so zaenkrat sicer dovoljšnje, saj so se pripravili na dva sušna meseca, ko so tudi krvodajalci po večini na dopustu. Eden glavnih promotorjev krvodajalstva je tudi Rdeči križ. To, da se v Sloveniji odziva 95%, da se 95% ljudi ne odziva na krvodajalstvo, je dejstvo. Vendar za enkrat z temi 5% krvodajalcev uspevamo zadrževati stabilnost sistema, da se pravi dovoljšne zaloge krvi v vsakem primeru. Kri je namreč pokvarljivo blago, ki ga ne moreš kopičiti na rezervo, zato je treba vedno usklajevati potrebe z dejanskim pač razpoložljivimi količinami. Dolinček je ob tem ocenil še, da je pomembno, da se za krvodajalstvo odločajo mladi in da jih v tem duhu tudi vzgajamo. Želimo si, da bi ljudje, kot ste vi, ki so pač dnevno živijo normalno življenje, se vsake toliko pa odzvali in darovali, ker to ni nič tako posebnega. Odzemi so dvakrat na teden tukaj v Centru za transfuzijsko medicino in pa preko 100 terenskih akcij organiziramo mi na našem področju na okrog. Tako da samo želimo, da bi ljudje mogoče postali malo bolj pozorni, se malo bolj zavedali, kako pomembna je ta sorazmerno enostavna prostovoljska dejavnost. Ta namreč ne zahteva ogromno časa, ne zahteva nekih finančnih virov, znanja. Vse, kar zahteva, je, da se človek odloči, da bo nekaj sebe ga daroval za druge. Tako da mi vse pozivamo, pridite in se udeležite krvodajalske akcije, postanite krvodajalci. Morda boste s tem sami sebi našli en nov življenjski smisel. In postali tudi vitezi krvodajalstva, kot je to postal tudi Matija Hojnik. Ta naziv si krvodajalci pridobijo ob 100. darovanju krvi. V občini Pesnica so naziv častni občan podelili Jožetu Senekoviču za izjemen prispevek k razvoju in ugledu občine Pesnica. Z njim smo opravili krajši intervju. Poglejmo, kaj je povedal. Jože Senekovič je leta 1990 ustanovil svoje podjetje z željo razvijanja transportne panoge s specifično dejavnostjo prevozov tovorov izrednih dimenzij. Skupaj z družinskimi člani je ustanovil podjetje Setrans, ki bo naslednje leto zabeležilo 30-letno delovanje na območju občine Pesnica. Bil sem zelo presenečen, da so recimo mene izbrali, da so v meni videli pravega človeka, da sprejme ta naziv častni občan občine Pesnica. Oče je vzdevek, ki si ga je s svojim vodenjem prislužil med zaposlenimi, v njem pa se skrivata ugled in spoštovanje. Meni veliko pomeni, če lahko nekomu pomagaš, recimo. Ne. To me res spodbuja k temu, ne, in na koncu oni z hvaležnostjo vse to vračajo. Kot so Senikoviča opisali ob prejemu priznanja, je posluh za človeka in bivanjsko okolje njegova odlika. Vedno je namreč razumel potrebe tako lokalnega razvoja kraja kot širše. Je družbeno odgovoren krajan, ki s svojimi donacijami prispeva k razvoju številnih društev, pomaga pa tudi invalidom, otrokom in ljudem v stiski. Dejansko se moraš tudi na njihov raven spustiti, ne? Da si njim enak, da nisi nekaj več in recimo pol je vredo, da deluješ med občani. Ne? Zdaj veliko je teh društev, recimo. Ne? Zdaj občina Pesnica ima 4 krajevne skupnosti, Pernica, Jakob, Jerenina in pa Pesnica. Vsi smo združeni v enotno občino Pesnica in dejansko ogromno pride nekih prošenj za neke za sponzorstvo, za donacije in tak naprej. Ta društva pravzaprav imajo zelo malo denarja in morajo zelo gospodarno se obnašati za razne neke prireditve, recimo. Ne.
in gremo tudi dejansko in gremo nasproti. Tudi časih, ker reče, čujte, ne moramo neko prireditev napraviti, ker nimamo denarja, dajte nekaj, če lahko nekaj prispevati in tak naprej. Tako da tu imamo res ta sočutje, ne? Tako da jim pač dejansko koliko ve svojih možnosti, da jim pomagam in tak naprej. Ne? Vsako leto se trudi razvijati svoje podjetje še naprej, zato je tudi želja v prihodnosti veliko. Želja je vedno več, ne, ali pa tudi na koncu mora biti, ne. Če želja ni, potem ni napredka, ne. Ampak upamo, da bomo strpni in da še se bo marsikaj postorilo, dobro, to mora reči tudi občani, ne, kakšne imajo potrebe in da bi seveda ta razvoj šel enakomerno v vseh štirih krajnih skupnosti. Ker drugače pride do Trenja, recimo, ne, tako da na to treba zelo paziti. Ne. Pri drugi strani tudi marsikatera občina tudi dosti napravi za recimo za starejše občane, veliko, ki so pomoči potrebni, invalidi, bolani in tak naprej. Na tem področju bi morali več napraviti. Ne. Da bi tudi ti jim bili recimo da bi bila dejansko družba prijazna do teh in jim pomaga treba. Ne. Kajte, vsi smo na istem poti, na isti poti pravzaprav. Danes je Jože sicer vključen v društvo upokojencev Pesnica, kjer s svojim zgledom in pripravljenostjo angažiranja pripomore k delovanju društva samega. V Hotini vasi so se na tradicionalnem srečanju ljudskih pevcev in godcev ponovno srečali ljubitelji ljudskih pesmi. Nastopilo je kar 12 skupin, tudi iz Hrvaške, ter zapelo in zaigralo znane ljudske pesmi tudi na unikatnih glasbilih. Srečanje ljudskih pevcev in godcev je bilo tokrat že 12, prav tako je na njem nastopilo 12 skupin. Zadnje leta se dobivajo v dvorani, prej pa so bili v šotoru. Zdaj smo spremenili, smo prišli v dvorano. Se mi zdi, da ta ljudska pesem bolje zveni v dvorani, bolje jo slišimo, tudi koncentracija je ljudi sproščujoča in tako, da smo šli v dvorano. Letos so prišle skupine iz več občin, se pa povezujejo tudi že s skupinami iz drugih držav, letos je tako prišla do njih tudi skupina iz Hrvaške, ki pa prepeva tako slovenske kot hrvaške pesmi. Bistvo razlike ni druge kot v besedilih v izgovorjavi, ker mi pač pojemo in hrvaščini in slovenščini, ampak ker smo iz Hrvaške, pojemo pretežno hrvaške pesmi, pojemo pa tudi dosti slovenskih pesmi, ker dosti nastopamo po Sloveniji in imamo veliki, veliki krog slovenskih prijateljev. Nekatere skupine pevcev in godcev z veseljem predstavijo tudi glasbila, ki prvotno niso bila glasbila, ampak so jih uporabljali sprva v drugi funkciji. Eno takih je zagotovo rifle. Mladim verjetno ni znano, mi smo še pa sicer prali, jaz sem še za svoje otroke prala na tole, sicer je malo večje, to je v manjšini tale, ki se lažje nosi, pa tudi ravno tak glasove da od sebe, ne. Rifle rečemo po domače, ne. To se je pač uporabljalo ročno, brez gretja, brez vsega, na 10 programov je, ne, svojih. In kakšni so pa pol glasbeni programi tega rifla? Moramo zelo paziti, da pride pravi zvoki ven, ne, to se pač malo pohecamo, ne. Na svoj vrsten način pa prireditev povezujeta vsako leto tudi dva povezovalca, Korl in Samo Tuš. Ta je potrdil, da je turistično društvo Hotinja vas eno tistih, ki skrbi za ohranjanje ljudske dediščine. Ta prireditev, ki jo tu turistično društvo Hotinja vas pripravlja, že kar vrsto let, mislim, da je 11-12 let, mislim, da sem čist, oziroma ne jaz, moj prijatelj Korl je to povezoval vse. In je res prireditev, ki je ena redkih tu na okrog, ko ljudje še nekak malo bolj spoštljivo gledajo na to ljudsko pesem. Včasih mogoče tudi ni čisto ljudsko, vse nekateri inštrumenti so malo bolj prirejeni, ampak vseeno ljudje skupaj zapojajo, ostajajo zvesti temu ljudskemu izročilu in to je veliko vredno. Vsekakor se dobivajo na tradicionalnih srečanjih tudi zaradi tega, da ohranjajo pesmi, ki bi bile sicer že pozabljene.
Pevke vokalne skupine Florentine so tudi letos pripravile koncert, ki so ga poimenovale Poletna noč. Pripravile so širok repertoar slovenskih popevk in zimzelenih melodij. Florentine so na odru gostile tenorista Benjamina Pregla in glasbeno skupino Barik ter publiki pripravile pester večer. Pa se mi zdi, da kar vse pošteno čakamo na ta konec leta, oziroma niti ne na konec leta, ampak na september, ker se začnemo pripravljati že toliko prej, ja, seveda. Tudi ljudje v dvorani so bili navdušeni nad večerom, ki so ga pripravile. Že dolgo časa sem hotela Florentine slišati, pa je bila zdaj priložnost in Barik seveda tudi, ker jih tako malo poznam. Na zdravje, Bariku pa Florentinam. Čudoviti so bili. Po pestrem letu 2018 pa si želijo podobnega tudi v letu 2019. Vsekakor čim več prepevanja in gostovanja, to je nekak tisto, kar nam polni dušo in delamo zelo z veseljem. V bistvu bi se kar pridružila njenim besedam. Ja, absolutno. Najprej zelo uspešnih vaj, dobrega razumevanja znotraj skupine, pa da nam uspe, no. V občini Sveta Trojica se je v okviru Trojica festa zgodil tudi večer zveneče poezije, kjer je poetične recitale spremljala glasba. Večer zveneče poezije v Sveti Trojici je nastal kot inspiracija dogodka Poezija in vino na Ptuju. Sicer pa so organizatorji prepričani, da so dogodki, ki odkrivajo skrite talente, vedno dobrodošli. Sveta Trojica potrebuje nekaj takega, da se tudi odkrije nekaj takih talentov, ki so skriti, in da se jih pokaže in en takšen festival je primeren dogodek oziroma primeren čas, da se to tudi pokaže. Po drugi strani pa poznamo, je tudi kar nekaj takšnih, ki pa so že veljavljeni in znani in tudi tem je treba dati priložnost, da se na domačem odru dejansko pokažejo. Ne? Tako je lahko svoj talent širši množici predstavila na tem področju še neuveljavljena domačinka. Ja, rada berem, že kot otrok sem rada brala in ta beseda, ta zveneča plat besede, ta umetnost in mojstrovina, ki jo uspejo ustvariti veliki mojstri književnosti, seveda me je vedno navdihnila. Drugače je, ko pišeš sam, če se primerjaš z ostalimi, vsaj pri meni je tako, seveda sem nepremerljiva, večno nezadovoljna s tem, kar napišem sama, je pa vendarle papir in beseda tisto, kar te odpre, kar ti da možnost, da iztisneš iz sebe nekaj, kar v nekem trenutku tiči v tebi.
Predstavili pa so se tudi že uveljavljeni pesniki, ki so že izdali pesniško zbirko. Vzgib za pisanje poezije pa je zelo podoben, ne glede na uveljavljenost avtorja. Se pravi, ne vem, da ti kakšna ženska zlomi srce in potem se pač to je treba zapisati, ker če ne zapišeš, pa mogoče pa kakšen drug filter rabeš, da sfiltriraš šport mogoče. Ne? Tako je Viola v prekrasnem ambientu spremljala osebne izpovedi umetnikov, ki so s širšo množico delili svoja notranja občutja. Na Muti dokazujejo, da dajo veliko na šport in da je to tudi način življenja mnogih krajanov. Tako so sobotno dopoldne namenili tekmovanju v tenisu in pa predstavitvi karateja. Tenis je na Muti že nekaj let priljubljen, tako kot tudi tekmovanje, ki ga priredijo vsako leto. Skoraj 30 let že šteje ta naša zgodovina in v zadnjih letih smo začeli malo bolj intenzivno z temi vadbami na igrišču, tudi z otroško teniško šolo. In smo letos rekli tudi, da bomo se v okviru občinskega praznika udeležili tudi z turnirjem dvojic. Tako da imamo zdaj ta turnir danes. Skupno imamo 16 prijavljenih, se pravi, to je potem igramo po dveh skupinah, po štiri, ne, in potem se pač potem tako naprej nadaljuje, da do končnega zmagovalca upamo prišli danes. Ne, teda v bistvu med 18 udeleženci oziroma 16 udeleženci bi potem danes upam, da dobili zmagovalca. Na tokratnem turnirju v dvojicah so bili prisotni tudi tisti, ki tenis igrajo že 30 let, seveda pa so igrali tudi tisti mlajši. Prestižno je tako, da se družimo. Tu pa rad se družim z prijatelji, ki že skozi igramo tenis. In to je to. Zanimiv šport je. Zakaj ste se pa odločili za tekmovanje danes? Da se malo podružimo, malo igramo. Društvo Tenis klub Muta sicer šteje 52 članov, so pa ponosni tudi na svoj podmladek, ki v teniški šoli pridno trenirajo. Na Muti so nadaljevali športno s predstavitvijo karateja. Športno Shotokan karate društvo Gortina Muta deluje šele eno leto, v tem času pa so osvojili priznanja in dosegli odličja na državni ravni. Tokrat so pripravili špica trening, kot sami pravijo. Špica trening pomeni, recimo, da se zberajo tu črni parjavi pasovi, znači višji pasovi, ne nazadnje, ne, tudi ta špica trening koristimo kot bistvo priprave za svetovno prvenstvo. Tako so priložnost izkoristili še za trening reprezentantov, ker je klub na Muti aktiven šele od oktobra, so na tokratni demonstraciji želeli prikazati, kaj vse so se do sedaj že naučili. Od oktobra pa do sedaj dosegli tam nekje 9 zlatih medalj, 8 srebrnih in pa 10 bronastih. To predstavitev smo pripravili v ta namen, da bi se še več članov vključilo, pač leta ne štejejo, kot ste videli, tudi starejši sodelujejo. Imamo tudi 5-letnega otroka, ki je zelo redno aktiven in v bistvu bi radi ljudem pokazali, da je karate ni samo pač šport kot borilna veščina, ampak da nam tudi pomaga pri drugih stvarih, kot je šola in pa vsakodnevno življenje. Na treningu je bil tudi 5-letni Anže, ki ima prav poseben razlog, zakaj trenira karate. Ker bi rad bil dober. In kako se ti zdi? Fajn. Kako dolgo že treniraš? Zelo dolgo. Koliko si pa star? 5. Seveda so tudi punce lahko karateistke. To je zdaj prvo leto. Sem hotela malo probati novo stvar. In kako se ti to zdaj zdi? Si že bila na kakšnem tekmovanju? Ja. Kako se ti zdi? Fajn. V redu. Pa ti? Kako dolgo že treniraš? Zdaj je bilo najbrže 6 let, odločila sem se pa, oziroma pač fajne, pa na tekme hodiš, pa lahko dobiš, ne vem, take priznanja, pa medalje. Tako so otroci pokazali, kaj so se o tem kratkem času naučili, tudi v upanju, da privabijo kakšnega novega člana. Poglejmo še, kaj se v teh dneh dogaja v naši bližnji okolici. Jutri ob 10:00 v Zvezi prijateljev mladine pripravljajo improvizacijsko gledališče. Delavnice, v katerih se bodo otroci urili v tehnikah improvizacije, v petek pa bodo za starše odigrali krajšo impro predstavo.
Jutri ob 18. otvoritev razstave 33 dni v Muzeju narodne osvoboditve Maribor. Gre za razstavo ob 100-letnici Prve svetovne vojne in ustanovitve države Slovencev, Hrvatov in Srbov. V petek začenjajo z muziko na Grajskem. Vsak petek in soboto med 20. in 22. uro boste vso poletje lahko uživali ob zvokih glasbe na Grajskem trgu v Mariboru. V petek se na Ptuju začne festival sodobnih umetnosti Art Stays. Ob 18. v Dominikanskem samostanu z otvoritvijo velike zvočne instalacije, ob 20.30 sledi otvoritveni koncert skupine Džezva na Slovenskem trgu. Toliko za enkrat. Spremljajte nas tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.